Itoski. Še enkrat Bivano za Saitoskega, ki mu je žoga malce ušla. Pa zdaj priložnost in ena proti nič. Kakšen gol Žiga Repasa. Pravi pravcati golaco iz ničesar bi lahko rekli, iz obrata nekako z roba kanskega prostora z volejem Žiga Repasa od prečke povsem brez moči je bil tu seveda Velič, prekrasen gol Repasa včeraj, kot rečeno, je zadel njegov